Stvar 7, ne. Godelaer. A ni to Tomič? Ja, ampak boš ti prej. Vrstni red bomo zamenjali, ker je pač to bolj aktualno. Snemanje na zalogo, ker smo busy. Čas je že bil, ne? Če je že mesec brez nagrade. A lahko pridem enkrat iz poslopja do avta, brez da mi nekdo eno nagrado v glavo vrže. Se to da? Ti si bil nominiran? Ne. Sem je pa lep. In... Čak. Kaj se... Kaj to zdaj? Ne vem, s česa je, vem samo malo... Daj, čak se bova pogledala, kaj spode. To pa nisem se še dotaknil. Rekljala je neki stran glija, zlato zglija stran. Barvo pušča, lej. Aha, to je, to so kvalitetni... To so mi dal. Pušča pa, ne, ne vem, mogoče rab še malo, da se posuši, lahko sveš. Neka umetna masa. To je sprinta, to je ona sprinta v letu. Zanimalo se pa ni bilo, če jih je printov, je čuden, da ni bilo na dogodku. Ja, pa ga res ni bilo. Ti nis bil nenominiran, pizda me to jezi. To me zelo jezi, ne. Ker se lepo je, če opaziš talent, pa opaziš nekoga, ki je groundbreaking, pa opaziš nekoga, ki spreminja svet svojo oddajo. Sam so še drugi talenti. Zdaj, če že ustrajaš, ne? Niti ne ustrajam. V čem misliš, če ustrajam? Ja, v tem, da sem prišel še to pokazati. Nisem ustrajal, to si sam prosil, če lahko priješ. Ha, žurka, zabava, ja. Viktor. Videl sem te, da si bil izredno navdušen nad obleko Danice Lovenjak. Povej mi, kako se je pa to končal? Kako si videl to? Kaj pa drugače si pogledal oddajo, Viktori? Ja, sem pogledal. Kakšne se tebi zdela? Nisem je pogledal še. V bistvu sem, če sem čist iskren, mi da so podeljevala. Ja, so podeljevala. Enga. Dobar si bil. Mislim, dejansko sem pogledal ta del oddaje in sem bil izdol. Nisem pa tebe pa nisem gledal. Kakšen si se pa sam sebi zdel? Meni se je zdel tudi dober, ne, ker sem bil lead. Mi da imam jaz to za stol. Sem res to. Fuck. Pizda, Viktor mi razpada. Ni gravirano, ker je... Če greš to gravirat, bo razpadlo po moje. Soboditeljca tudi ni dobila. Pizda me to. Na živce. Ja, se tu se čudim. Svražam to. Plani za naprej so, delamo naprej, delamo dobro, budimo to, kar smo. Ko bi rekel, življenjski standard je še od sobote do danes. Bolj si oplemeniten, ampak lej se rečem, dej, pusta me delat. Nagrade. Dej še. A 100% merino wool. Ne bleferi, to je navadni bombaž. 100% wool. To ni wool, ta star. Tole je bombaž. Ja, cotton, sorry. Ne meni se pravičati. Njim se pravičati. Ne, ti smo šmedo zdaj. Torej, kjer je naslednja nagrada? Je to TV Gong, bodeča neža? Ne, bodeča neža, nagel. Je to ženska leta? Ne, to je Anica Podgoršek, friendica z Facebooka. Jure, rada vas gledam, zakon ste. To je zame tudi pohvala. Zame so pohvala tudi male stvari. Ne misli, da sem jaz... prepotenten pa poln samega sebe. Kdo bi to mislil? Jaz pa rabim zdaj Viktorja za to, da mi rekel, ej, Jože, jaz sem tle prišel sprintanim komentarjem nazaj ali pa pismom, ki mi pošla ena gledalka, zvesta gledalka. Kot vedno, pejte na Jocohud kanal, subscribejte se, lajkajte, dislajkajte, kar hočete, ne? Ne, sam lajkajte. Komentar, ne napovejo nagrado. Jože, nagrada je stanje duha. Komentirajte to misel, predvsem pa šerajte. Šerajte, šerajte in še enkrat šerajte.